svetu, nasičenem z recikliranimi zvoki, je lahko iskanje novih zvočnosti spodbude vreden izziv. In z izzivi ter glasbenimi izlivi, prepihanimi na pristni vipavsko-ajdovski burji, nekje med Improlandijo, Klasiklandijo, Filmlandijo ter avtorskim dolom, vas bosta s torkom skalibrirala duo Hank Viola. Samo v torek, 12. maja, na afterpartiju, tam okoli 10. na Radiu Študent.